Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, 136 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Motor je suh, nikjer ne pušča. Na levi strani roka, končniki, mačeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani roka, končniki, mačeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez praske, brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021. 4,6 mm profila. Prag vozila na levi je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022. 7,7 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez praske in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022. 6 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2020. 4,5 mm profila.